tokrat. Pozdrav iz Punata Krk. Najna avtodomarska doživetja bova skušala na takle način tudi dokumentirati. Sicer to ni zdaj prvo, bil sem prej malo len, pa nisem kaj veliko snemal, niti nisem posnel prevzema avtodoma. Vse je bilo na kupu, tako da zadnja stvar je bila to, da bi še študiral na kamero. Ampak bova pa zdaj nekako skušala vse to nadoknaditi. To je najin lepotec, a ne žena, to je pa druga lepotička. To je pa ta tretja lepotička. Ne? To so pa, četrti lepotec pa snima. To so pa naravne lepote, ki bova skušala dokumentirati, užiti, seveda najbolj užiti, kar se bo dal. Bila sva že na nekaj čudovitih lokacij, tukaj v Istri, pa tudi v Kvarnerju. Danes pa je najin cilj, da greva na najvišji vrh Krka, mislim, da se mu reče Obzov, mislim, da Obzov, nekaj čez 500 metrov, ampak dobro, ajde z nule, če gledamo tukaj sva iz čiste nule, da prideva potem čez tja gor zadi, vrh se sploh niti ne vidi, ker je to en hrib, je pa še en višji, po kar nekaj časa trajalo skupaj, 16 km. Ne 13, 16. Si se rekel 16 že včeraj. Tako da bo kar 5-6 ur. Zdaj smo obadva še spočita. To je pa naslednji nakup. To pa bo naslednjem lajfu. Evropska sredstva so dobili za ureditev te poti. Tako, da boš pa imela materijala za slikati. To zgleda križev pot, ali kaj? Kamino Krke. Razgled pa je, ha? Robinzonski domek. Lušno. S pogledom za milijon evrov. A ne? A ni krasno. Ja. Zelo fajn. Veš. Tu pa ima varianto nič, da se smo presenetiti, glede na klimatske razmere. Moj ded pripravljen čovn, da je v nizkem štartu, če pride morje tukaj gor. Ja, še eden Facebook znalec. To so sam zabetonirali, misliš, da to je to je deževnica, verjetno. To je deževnica, ampak, a veš, odkot se lovijo, verjetno je tukaj od vsega tega lovijo, pa se speka noter. Ker to je res in the middle of nowhere. Kaj? Tu pa se z lahkoto zgubiš, če ne bi bilo tako izrazita steza. Jaz. Yes. Vsi? Se je Marija prikazala. Moje bo še hujše. Je tam zadnji, vidiš. Tukaj dole. Ja.
Noro, ej. Ej, greva tam mimo. Ej, kači pastiri. Pa res. Dejansko se parijo. Stavne štok bude še ni konec. Še ni konec v mladi. Ni, ne. A vidiš v cel škarpe v vodi? Ja, to je baška od hnitra. To se mi kaže. Pot. Pa piše tudi. Mogoče pa zna brat. Ja. Se je cel kup kosti, veš, kaj je verjetno od ovce. Nekje si, ne. Ja, kar nekaj sva naredila danes. Vidiš. Pa tukaj je veli vrh, pa Obzova. Vedu, stare baške, 3 ure pa pol, če bi se spustila po tam iz tistega vrha dol na ono stran. Ne, ja, se pravi 2:15, potem pa še 1:15 dol. Ja, ok. Pa gremo. Kaka simple kapelca. Punat. Evo, hiška naj jo je počakala. Fajn smo sparkirala. Dan še eno noč tu prespiva. Jutri pa v Baško. Ali pa ne.